Drage kolegice, cenjeni kolegi, lep pozdrav. S Trkajem sva spet ušpičila eno nagajivost. Pripravila sva antologijo, zbirko najbolj kakovostne, klasične in sodobne otroške poezije za prvo in za drugo triletje po imenu Repki. Repki! V njej boste našli klasiko, recimo Pavčka, Hudo mravljico Branka Rudolfa ali pa naprimer Pismo Otona Župančiča, pa tudi sodobno poezijo Anjo Štefan, Lila Prap, Petra Svetino in še koga. Poleg tega, da so pesmi, ki jih je odlično ilustriral Igor Šinkovec, v tej knjigi so ob njih tudi nekatere bralne naloge, namenjene staršem, pa tudi vam za delo v razredu, in kar je najpomembnejše, repi pravzaprav, ki jih je napisal Rok Trkaj, jih tudi izvedel skupaj z nekaterimi drugimi znani reperi, ne bom o tem nič govoril. Vi kar poslušajte, prelistajte knjigo in si dejte CD na vas glas. Bi pa vas vprašal, kako pa pravzaprav danes delati s poezijo v razrezu, kako jo približati otroku, da ne bo suhopara, da bo bolj gibljiva. Mogoče tako. Tako bi jaz naredil z Župančičinim pismom, en košček te izvrstne, klasične pesmi bi povedal, recimo, takole. Kakšno je dano v tem pismu povelje, kakšno povelje, kakšni ukazi, kaj li nam hoče, kaj li veleva, pojdimo, pojdimo pisma, brat. Počence jav. Dragi kralj Li, jaz vam pišem iz razreda, to, kar ste napisali, bi totalna je beda. Kakšno pismo, pa vi ste kralji fejla, ta vaš bla bla nam pošljete preko e-maila. Mislim, da imajo učenci dom sprav. In mi, ki znamo stopati po poti njihove igre. Berte! Uživajte in preglejte si Repke, nova dogodivščina, rep za najmlajše in poezija za najmlajše skupaj kot levi in desni korak na poti k boljši prihodnosti. Yes! Mi se sam hoč, moj kralj, mi se hoč, moj kralj.